S kitkom v svet pravljic. V današnjem torkovem popoldnevu se bomo na valovih Radia Sora spet s kitkom potopili v svet pravljic. Danes nas čaka pripovedka Strah, ki je bila objavljena v zbirki ljudskih pripovedk Zlato pod Blegošem. Pripovedke je Lojze Zupanc zbiral po gorenjskih krajih in v knjigi je veliko pripovedk iz naših krajev, iz Škofje Loke, Sevške in Poljanske doline. Prebrala nam jo bo Tatjana Bertoncelj iz knjižnice Ivana Tavčarja Škofja Loka. Ob Smolevi pri Železnikih je nekoč stal mlin. V njem je živel mlinar, ki je imel hlapca, takšnega strahopetca, da ni nikoli šel iz mlina, ko se je znočilo. Mlinar pa mu je nekega večera dejal. Županju Železnikih sem obljubil, da bo še danes dobila moko. Pozabil sem, da bi jo poslal za dne, zato moraš takoj na pot in odnesti moko v Železnike. Kam naj grem zdaj pod noč? Se je upiral hlapec, ki so se mu od strahu pred nočjo pričele tresti hlače. Noč ima svojo moč. Stori, kar velim, je rekel mlinar. Čemu pa te redim? Župani se ne smem zameriti, ker bom sicer obmeljavo. Vsak teden pošlje v mlin mlet mernik pšenice. To je dejal in potisnil v oprtni koš polno vrečo moke. Kaj je hotel hlapec? Pokril se je s klobukom, za katerim je imel zataknjeno petelinje pero in s težkim tovorom odšel v noč, da bi ga mlinar ne nagnal iz mlina. Hodil je in hodil in vso pot do Železnikov žebral, da bi odgnal strahove. Županja se je moke razveselila, hlapcu pa naročila. No, ko si že tukaj in da ne boš s praznim košem kolovratil v mlin, pa odnesi nov mernik zrnja mlet. In je nasula hlapcu v prtni koš mernik pšenice. Bila je temna noč, ko se je hlapec vračal v mlin. V votlem drevesu ob smolevi so vnizdile sove. Hlapec je prišel pod drevo, kar je začutil, da mu nekdo vleče klobuk z glave. Ustrašil se je, da je obstal kot okamenil. Potipal se je z roko po glavi, klobuka pa nikjer. Le lasje so se mu ježili ko budice. Kdo pa je? Je s težavo izdajal s tresočim glasom. Kaj hočeš od mene? In ker ni bilo odgovora, se je pognal v dir in tekel vso pot do mlina. Ves premočen od strahu je komaj še malo živ, in s praznim košem planil pred mlinarja ter kričal. Tako sem bežal, da sem vse zrne iztresel iz koša. Kaj pa je? Je vprašal mlinar. Strah, strah mi je potegnil klobuk z glave. Mlinar se je smejal, da se je z obema rokama držal za obilni trebuh. Naslednje jutro pa sta s hlapcem odšla po pšenični sledi, do votlega drevesa in duplu zagledala klobuk, ki ga je bila po noči ostrovidna sova pograbila za pero, misleč, da je ugrabila ptica. Tukaj je tvoj strah, se je smejal mlinar in potegnil iz votlega drevesa klobuk. Vrnil ga je hlapcu, ki je petelinje pero odpil z klobuka in ga ni nikdar in nikoli več pripel nanj. Tako se je iznebil petelinjega peresa. Ali pa se je iznebil tudi strahu, tega pa zares nisem izvedela.